Filozofska fakulteta Univerze v Ljubljani, ustanovljena leta 1919, je s svojim delom začela v stavbi rektorata na Kongresnem trgu, tako kot tudi nekatere druge fakultete. Tam je delovala do konca medvojnega obdobja, ko se je po izgradnji Narodne univerzitetne knjižnice preselila v njene prostore. Svojo stavbo je Filozofska fakulteta dobila še leta 1961, torej letos mineva 60 let. V nadaljevanju si pogleda pogovore s nekaterimi posamezniki, ki se spomnijo te selitve leta 1961, na koncu pa smo dodali še pogovor s sedanjim dekanom Romanom Kuharjem o stanju danes. Profesor Voje, kako se vi spominjate selitve iz Narodne univerzitetne knjižnice v Ljubljani v nove prostore Filozofske fakultete, ki je sprva delovala v stavbi univerze na Kongresnem trgu? Kolikor se spomnim, smo začeli s selitvijo kabinetov že prej. Predno smo preselili knjižnico. Knjižnico smo pravzaprav selili v enem samem pravzaprav rukarju, zato ker ni bila grozno obsežna še takrat. Ne? To je bilo, kolikor se spomnim, 6. junija 1961. Kot se spominjam, smo se začeli s kabinetov sel že prej. Predno smo preselili knjižnico. Knjižnica takrat ni bila zelo obsežna, je bila sicer razporejena po kabinetih posameznih profesorjev, in 6. junija 1961 pa smo pravzaprav v enem samem dnevu preselili celotno knjižnico. In sicer z vozički, raznimi vozički, kot so vozički postrežčkov bili takrat, selili so pa študentje. Bi pa ob tej priliki povedal nekaj. Namreč, takrat je bil predstojnik oddelka za zgodovino profesor dr. Milko Kos. On je namreč po smrti profesor Črmošnika 1958. ponovno prevzel predstojništvo in je bil potem predstojnik do 1965. leta, to se pravi, v času selitve je on pravzaprav bil tisti, ki je to organiziral kot predstojnik. Vendar, moram pri tem poudariti nekaj, kar je pa zelo pomembno. O tem, kam se bomo selili in kdaj se bomo selili, oziroma predvsem pa prostore, o tem se je pa pogovarjal še profesor Črebošnik, dokler je bil živ. Bil je namreč član ene komisije, ki je določala, koliko bo dobil posamezen oddelek prostorov. In on je takrat izbral prvo nadstropje, kjer smo še danes. In to zakaj? Zato, ker je bilo dokaj veliko število kabinetov. Takrat bi vsak profesor imel svoj kabinet, prej tega ni bilo. In pa, ker je bila velika predavalnica, oziroma seminarska soba in poleg tudi velik prostor za knjižnico. Tako da pravzaprav zasluge, da smo mi še vedno v istem prostoru, ima profesor Črmošnik, profesor Koš je pa to potem realiziral. Vem pa, da je bilo zelo težko dobiti, kaj ti. Filozofska fakulteta takrat je delila prostore skupaj z prirodoslovno-matematično fakulteto. Desno krilo fakultete, če gledamo to Zaškerževe ceste, je pripadalo prirodoslovno-matematični fakulteti, zato je geografija še vedno v desnem prostoru. Levi prostor je bil pa rezerviran za oddelke filozofske fakultete. Nekaj ste že omenili primerjavo med prostori na univerzi in primerjavo novih prostorih filozofske fakultete na Škrečani. Kako bi rekli po velikosti, kakšna je bila razlika? Ogromna. Namreč na vnuku je bila knjižnica v glavnem
razporejena po kabinetih. In če se kdo pač neko knjigo sposodil, ki ni bila v prvem kabinetu, kjer je bila pravzaprav kartoteka, pa nekateri priročniki, je bilo čas težko prideti v kabinet, če bo profesor slučajno izpit in tako naprej. Tukaj je bilo pa vse opremljeno z regali kominskimi in prostora je bilo ogromno. Tako da je pravzaprav v začetku zelo malo teh regalov bilo napolnjenih s knjigami. Ampak kljub temu se je začela potem knjižnica širiti. Kako so pa se razdeljevali prostori v novi stavbi na Aškerčevi? Ne samo po oddelkih, ampak kako ste se na oddelku dogovorili, kdo bo v katerem kabinetu? No, to mislim, da ni bilo težko, ker takrat pravzaprav asistentov razen mene in profesor Melika, ki se je vrnil pravzaprav od velike časa predavo na ekonomski fakulteti, potem se je ravno v tem času, ko smo se selili, vrnil, ampak on je mogel takrat dokončati disertacijo in je zelo malo sodeloval na oddelku, tako da so bila pravzaprav dva asistenta, mislim, bi bil še potem kolega Britovšek, ampak to ni motilo pri razporejanju, ker recimo profesor Čremošnik je imel svoj kabinet, jaz sem bil pač v njegovem kabinetu. Profesor Kos je imel svoj kabinet, ni imel asistenta. Tako da so vsak profesor imel svoj kabinet in to ni bilo nobenih problemov. Nismo se stiskali. Zdaj pa vsak profesor je imel seveda opremljeno, lepo opremljen kabinet, na novo opremljen in mislim, da je to tudi bila zelo velika pridobitev. Ali to pomeni, da je, ker ste dobili novo stavbo z več prostora, z več kabineti, da ste več delali v teh kabinetih, več v pisarnah, ne, kot prej vnuku, kjer je bila večja gneča? Ne bi rekel, ker vsak je pravzaprav delal v glavnem doma. V kabinetih tudi ni bilo še izpitov, da bi recimo individualno, razen kakšni pogovori v zvezi z diplomskimi nalogami, v zvezi s seminarskimi nalogami, to ja, da je profesor sprejel študenta v določenih urah. Izpiti so bili pa ponavad, saj v tistem času, skupinski. Recimo narodno zgodovino ste delali naenkrat pri vseh profesorjih, ki so bili v komisiji. In to se je upravljalo pa v tej novi predavalnici oziroma seminarski sobi, ki je bila dokaj prostorna. Tako da kabineti so bili pravzaprav bolj za to, da je profesor prišel od predavanja, da se je sprostil, da je lahko potem sprejemal študente na razgovore in podobno. Profesor Boje, a je še mora biti kakšen dogodek iz te selitve, se pravi iz stavbe Narodnotetne knjižnice iz Vnuka, v novo stavbo na Aškerčevi stavbi, a je še kakšen dogodek, ki vam je posebej tak iz tistega časa ostal v spominu, povezan s to selitvijo? Zelo mi je ostal v spominu Likov. Namreč profesor Metod Mikuš, ki je pravzaprav bil za zgodovino narodno-osvobodilne borbe en redkih na univerzah v Jugoslaviji, ker katedra za narodno-osvobodilno borbo, zgodovino narodno-osvobodilne borbe je bila najprej ustanovljena v Ljubljani. In prvi profesor, ki je to prevzel, je bil profesor Mikuš. Potem so ustanavljali tudi na drugih fakultetah oziroma drugih univerzah po Jugoslaviji, ampak on je bil zelo povezan s študenti in takrat je on pravzaprav sodeloval tudi pri selitvi, vsaj rekel kot nadzornik in je nas potem povabil v Likov, mislim, da v gostilno Mrak. Ohranjeni sta dve sliki, ki sem jih takrat napravil, mogoče sem jih jaz napravil ali pa nekdo od študentov, ki sta sedaj shranjeni v mojem albumu
v arhivu Slovenije. Tako da tam bi se dalo tudi razpoznati vse osebnosti. No in bibliotekarka takrat je bila pa Kajba, Slavka Kajba Milič. In ona je pravzaprav tudi vodila to preselitev. Ker do leta približen 1900, koliko bi rekel, 53, nismo imeli osebnega bibliotekarja. Ko sem bil jaz nastavljen za asistenta, sem bil istočasno tudi bibliotekar, nabavljal knjige, opravljal pisarniška dela. No, potem, dve leti kasneje, je pa bila nastavljena Slavka Kajba, ki se je potem poročila Milič, in ona je tudi takrat sodelovala kot bibliotekarka, no in na tej sliki je tudi ona. Tako da, če boste ugotavljali, kdaj, kdo so na tej sliki, bi lahko tudi njo pokazal. Vsekakor. Smo na vrtu Doma upokojencev na Poljanah v Ljubljani in danes se pogovarjamo s Prvenko Turk o zadevah, ki so seveda stare že kar precej, 60 let namreč. Pred seboj imava tule eno fotografijo. Kaj pravzaprav je na tej fotografiji in kako je prišlo do te fotografije? Spominjam se, da je kolega pripeljal tricikl, ki je bil podoben takim, kot so jih uporabljali iz vojske. Na sliki sem na desni strani, poleg mene je Olga Janša Zoran. Vseh se spominjam, vendar sva medve z Olgo največ sodelovali skupaj in verjetno je tudi po njeni zaslugi prišlo do, in do te selitve in do brekla tega druženja ob selitvi knjig. Ta voziček je pripeljal eden od kolegov oziroma študentov, tricikl takega, kot so jih uporabljali izvoščki in smo potem v tem v triciklu oziroma torej v tej škatli prevažali knjige iz knjižnice oziroma iz zgodovinske knjižnice v Nuk. Ne? Ja. Iz Nuka pravzaprav v to novo stavbo, mislite? Ja, iz Nuka v novo stavbo. A vas je to kdo organiziral ali kako ste se to? Olga je imela, Olga Janša Zoran je imela pogoste stike z oddelkom in je potem seveda kolege organizirala. To je bilo čisto na prostovoljni bazi in neka sprostitev, ker smo bili, mislim, vsi nekako brekla ne prestrašeni, pač pa utrujeni od številnih izpitov in obveznosti. Tako da je bil to eden od prijetnih dogodkov. Pa jeste šli po tej selitvi na Likov? Ja, vedno smo hodili to pogosto, torej k Lipci, ne, in tam smo potem seveda, mislim, ne se zapili, pač pa pili kakšen sok in se seveda potem tudi zbližali med profesori in pa študenti. Ne. Tako da je bilo to zelo prijetno druženje. Ne. Še nekaj v zvezi s knjigami. A je kdo to delal, se znam, kjera knjiga mora na kjero polico ali kaj tazga, ali je to pač ne, po vrsti ne, pa ne, se pele? To ni bilo strokovno. Ne, enostavno, knjige so bile verjetno, jaz se niti tega dobro ne spomnim, pred vnukom. Nekdo nam je knjige podal in mi smo potem napolnili voziček in ga pripeljali pred novo univerzo. Tam pa z dvigalom. Ja, tudi ne vem, kdo je potem knjige naprej brekla nosil oziroma sortiral. Skratka, popolnoma brekla sproščena, nestrokovna akcija, ampak je uspela. Vi ste študirala še v Nuku, ne? Ja. Zaključvala pa potem že v novi stavbi. Ja. Kakšna je bila to razlika študij v Nuku, prostori, družabnost v Nuku ali pa nova stavba, ki je seveda prvič je nova, po drugi strani pa malo sterilna, ne? Mi smo se v Nuku zelo dobro počutili.
prostori so bili veliki, zračni in tako kot recimo, ko se seliš iz starega v novo stanovanje, se moraš potem tudi novega navaditi. Novo stanovanje mora dobiti dušo. Tega pa takrat seveda v tisti naglici verjetno nismo niti, rekla, poskušali. Tako da zelo neprijetno je bilo zato, ker v novi stavbi so bili prostori, ki so bili namenjeni predavanjem, majhni, nezračni, torej ni bilo nobene ventilacije, vročina, tako da če je šlo pa za izpite, zlasti diplomske, smo pa seveda to opravljali v veliki predavalnici. Prej pa, ko smo imeli pismeni del, smo pa opravljali ga v tistih dvoranah, ki so pač sedeži stopničasto razporejeni. In bila situacija seveda veliko boljša. Ne? Ja, tako da je imel dobre in tudi slabe lastnosti. Oziroma imela ta stavba dobre in slabe lastnosti. Eni se pritožujejo, oziroma mnogi nam povedo, da je bilo vroče, ne? Ampak kaj pa hrup? Kasneje so študenti ravno zaradi hrupa začeli protestirati. Recimo, jaz mislim, da leta 1961 še takega hudega hrupa ni bilo po Aškerčevi kot kasneje. Ne, tega jaz nisem občutila, pač pa me ravno to mudilo, da je manjkalo zraka. Ne? Ja, ja, manjkalo je kisika. Ja. Torej, kar se pa etnologije tiče, pa pravzaprav praktično jaz takrat kot študent zgodovine nisem vedel, kje so. Vedel sem, da so nekje visoko gor v knjižnici, ampak ne točno kje. Bili so pa pravzaprav na samem vrhu. Mislim pa, da je imel tam en sam kabinet profesor Novak, oziroma prej Županič, potem profesor Novak. Torej knjige oziroma demonstrator, ki je sposojal knjige, je bil v nekem kabinetu, ki mislim, da je bil napravljen, vse mislim, tako, je bilo pa tako napravljeno, da se ni več videlo, kaj je v osnovi. V osnovi je bil pa to pa hodnik, so pa hodnik nekako predelili in potem iz tega hodnika napravil še en kabinet, kot rečeno, to je bila knjižnica in torej sposevalnica knjig za študente, torej etnološka. Torej asistentov takrat ni bilo, mislim, da je bil profesor Novak pravzaprav edini, oziroma kdo je gostoval še iz Zagreba, profesor Gavaci in tako. No, na Aškerčevi pa moram reči, nismo imeli nič bistveno boljšega položaja kot prej. Razen seveda, da ni šlo tukaj za kakšen prostor iz kakšnega hodnika. Mi smo bili tukaj pri zgodovinarjih, tukaj je imel profesor Novak kabinet, takoj ko se je prišel prvo nadstropje naravnost, no, za oglom je bil pa tisti kabinet oziroma tista soba, ki je bila knjižnica in kjer sem bil jaz asistent. Zdaj pa, kar se same fizične selitve tiče, kot ste vi rekli, kako je ta stvar živela, kot sem rekel, da je ekonom tako po nekem vrstnem redu posojal nek voziček, je stvar taka, da so seveda asistenti prvenstveno prenašali te knjige. Zdaj, kako? Mogoče si kdo tako, recimo, kot pravite, da so kaj geografi, recimo škripci, prenaša gledo, zelo možno. Čeprav, ne vem, z prvega nadstropja, no, vredo. Mi smo, torej jaz sem bil tam sam, seveda so mi pomagali študentje in kar moram posebej naglasiti, profesor Novak je tako, bi rad pomagal, pa seveda ni profesor, ki niso vnosili
teh knjig na Novo mesto, tako da on sam se pri sami selitvi, razen da ga je zanimalo kako, kaj in tako naprej, pa kaj kam, to že, ampak tako sam fizično nisem deloval, je pa pritegnil svojega sina, ki je bil v bistvu upokojenc, mene, bolezenske težave, ta je bil doma, no in njega je, kako bi rekel, posodil. No in ta možakar je zelo z veseljem to delo, to se pravi, njemu ni bilo to čist nič odveč, no in ker smo ga mi imali kot človek, našega človeka, je pa se pa tudi kam pic skupi šli, je bil zelo vesel. No in tudi seveda tudi profesor Novak je bil vesel, da je s tem bil tudi on, oziroma njegova družina soudeležena pri tem prehajanju iz Plečnikove knjižnice na Aškerčevo. A stej, so nekateri omenjali, da se pravzaprav sploh ni gledal, kam se, kam se bo kakšna knjiga postavila v ta novi stavbi. Ja. Kar, zlade so. Je to res, kaj danes bi se nekomu v lasje skravžila, če bi kaj tazga slišal. Ne, to mora biti vse po vrsti, vse označeno. A je takrat kdo skrbel za to, da je bilo kaj označeno, ali ste pobrali, pobasali, naložili? In to je najboljši odvisno od posameznega predstojnika oddelka. Če je bil seveda bolj natančen, je seveda potem želel, da videl stvar res na tisto mesto, da je bo on lahkoto našel. No, profesor Novak je bil sicer natančen človek, vendar se, torej kot rečeno, ga je zanimalo, kako stvari tečejo. Ampak da bi pa imel z njegove strani kakšne posebne zahteve, vse tega se ne spomnim, vrščas tudi ni bilo. Oddelek za geografijo, današnji oddelek za geografijo, je nekoč bil prirodoslovno-matematično filozofska fakulteta celo. Ne? Kako je zdaj izgledala sprememba iz stare stavbe, kjer je bila, ki pravzaprav sploh ni bila za šolstvo namenjena, ne? Stavba rektorata današnjega, ne? Pa recimo ta nova stavba, kjer je bilo pa to zdaj vse veliko prostornejše, hrati pa tudi namenjeno za učitelje, kabinet in tako naprej. Kako je bilo zdaj z domačnostjo, s tem življenjem oddelka, kako ste to čutili, to razliko? No, sprememba je bila zelo velika. Spremenila se pravzaprav organizacija, ker je takrat oddelek za geografijo iz stare predoslovno-matematične in potem preimenovane v naravoslovno fakulteto, prešel na filozofsko fakulteto. Pred tem so bile vezi med našim oddelkom in drugimi oddelki predoslovno-matematične fakultete zelo dobri, predvsem z biologijo, meteorologijo, geologijo, slabše z matematiko, no takrat se je osnovala tudi farmacija. S to farmacijo takrat je doktor Tišler, ki je zdaj le pred kratkim umrl, ne, on je imel velik boj za to, da bi se sedanji fakulteti, ki se je takrat zidala 4-nadstropna, dodalo še 5-nadstropje. Samo takrat arhitekti tega niso pustili, ker je hotel dobiti prostor še za farmacijo, ki se je začela takrat še razvijati. Tako da takrat je bila ta stavba zidana, zahodni del za filozofsko fakulteto, vzhodni del pa za predoslovno matematično fakulteto. Pritličje naj bi bilo, je bila geologija, tudi geologija se je vselila not. Prvo nadstropje, jaz sicer ne vem, komu je bilo namenjeno ta naš del
ker potem so nekako sociologijo not vselili, v drugem nadstropju smo bili geografi, tretjo in četrto nadstropje so imeli pa biologi. Misliš psihologijo? Ne. V prvem nadstropju. A sociologijo? Psihologijo. A pardon, psihologija. Ja, sociologi so še, takrat se je šele sociologija porajala. No, tako da, psihologi, pardon, ja. In tako da so, da ta fakulteta potem seveda ni bila dovolj velika, da bi vsi ti oddelki prišli. Oddelki pravoslovno-matematični. Za filozofsko je bilo nekako že prej predvideno, čeprav se je pol, jaz sem včeraj ravno brala veliko več oddelkov, kot jih je bilo takrat, ne. Tako da so, ko smo se selili, je bilo še veliko vprašanje, kam bo šla matematika, kam bo šla farmacija, geologija, biologija je bila v redu, ja, astronomija recimo, ne, takrat so potem sploh katerim fakultetam bo šlo, katere stavbe bodo šli. Tako da je že zadnji dve leti, predno smo se selili, so bile že velike dileme, kako se bo zasedla ta nova stavba. Ta nova stavba je vsako nadstropje širok hodnik, takrat so bili prazni, danes so na vseh oddelkih neke omare pa vitrine, cel kup pisarn, tako da, ko smo se mi selili, je takrat, kot sem povedala, največja soba bila namenjena pisarni, tajništvu oddelka, manjši kabineti so bili pa, vsak kabinet, vi pa znate, je bil predprostor, ne, in potem je bilo to toliko prostora, da je vsak asistent, no takrat je bilo nekaj asistentov, pa predavatelji so bili, dobil svojo sobo, vende so danes po trije vsaki sobi, ne. Tako se je to razširilo, ne. Tako da je bilo takrat prostorno nekaj čist novega. Druga stvar je bilo pohištvo, a veste, na stari fakulteti, mi in verjetno tudi zgodovinari, to je bilo eno staro pohištvo, take temno, temno rjave barve, vse vdrgneno, boh je tako so to dobili. Tako, kakor je bilo leta 1920. Velike neke omare spredali za karte, to smo komaj tist ven zvlekli, pa nazaj spet tiste predale dali. Knjige do stropa, vse sobe, vsi hodniki, to je bilo vse zabito s knjigami, ne. Tako da je bilo to, da je v novi stavbi knjižnica. Ne? Stranskem stopnišču. No, to je, dohod je bil, pa mi smo prihajali največji iz Gosposke po Stranskem stopnišču, je bilo najlažji dostop. Pa tisti, ki so prišli iz mesta, so prišli pa tudi čez glavno stopnišče, ne. Tako da je prostorsko je bilo to nekaj neverjetno novega, to pohištvo svetlo nove, vse pisalne mize nove, zelo uniformirano, ne, v vsakem kabinetu sta bili dve pisalni mizi, dve omari, mizica taka majhna, pa dva tista rek stola. To je bil super razkošje, v predsobi obešalnik, vodovod, ne. Gospod profesor, vi ste prišli na fakulteto malo po tistem, ko so selili prve knjižnice, ampak bili se pa zraven, spomnite se, ko so selili geografsko knjižnico. Ampak vse teh knjih ni bilo tako veliko, kot jih je danes, ne, recimo, primerjam, sve zgodovino je manj kot 10 tisoč naslovov, danes jih je čez 70 tisoč, ne, ampak tudi nekaj tisoč knjig preseliti, nekaj 100 metrov stran je bila kar naloga. Kako pa je to zgledalo, kako ste se tega, kako je to potekalo? Zdaj, kakšnih velikih pozornosti se jaz ne spomnim, samo jaz sem bil takrat pravzaprav čisti novinec, in sem se hotel malo izkazati, ne, seveda od 1. septembra naprej, tudi, ne vem, ali je bilo konc septembra ali pa čel, ne vem koliko dni v septembru smo to selili. Bil sem seveda zelo aktiven in jaz sem pač bil takrat tudi malo plezalca oziroma jamarja, ne,
in sem se seveda na vrvi spoznal. Tako smo potem z škripcem, sicer ne vem, če sem to jaz kaj zraven prispeval, ampak kdo je dal opremo, ampak vsekakor iz, mislim, da drugega nastropja, če se ne motam, dol smo preko, ali je nek balkon tam, ne vem, skratka, knjige so romale v zaboje, kakšen zaboj je bil to, oziroma kako je bilo to opremljeno, mislim, da ni se kaj zarazmezalo in padlo dol, tega se ne spomnim, ampak vsekakor spomnim se nekega vozička, ki smo ga potem uporabljali za transport do Aškrčeve. Ne. Ja, torej nisem bil sam, ampak nas je bilo nekaj več, verjetno tudi z oddelka je moral biti nekdo, ki je pač tudi stvar usmerjal. In kako so knjige romale dol in kolikokrat smo mi morali spustiti to vrv dol, kdo je bil zgoraj, kdo spodaj, tega se toliko ne spomnim, ampak značilno je bilo to, seveda drugač knjig ni bilo mogoče dol spraviti, kot po zraku. Ne. Tako da nas je bilo mogoče tam angažiranih takrat kakšnih 4-5 ljudi. Ne. To je moralo trajati nekaj dni, ne? Nekaj dni. Jaz mislim, da prav zelo dolgo ne, ne? Ker na zadnje, kot rečeno, knjig ni mogli biti tako zelo veliko, kot je pa dano. To je velika razlika. No, potem smo pa selili in tja in je bilo treba seveda spet. Tam je bil pa lift. Na Filozofski je bil pa lift. Se pravi, treba samo pretreče prinesti, pa potem gor in je bila stvar upravljena. No, torej, kot rečeno, teh detajlov, koliko dni je to trajalo, žal ne morem povedati, da verjetno mi smo bili takrat navajeni pač delati in ni nihče vprašal, ali hočeš, ali nočeš. Ne? Torej, to je bilo pa treba upraviti. Ne? Da, v knjižnici sami pa nisem sodeloval. Ne? Kako so pa karte selili? Karte so pa malo večji formati. Kako pa to zgleda? Se kdo od vaju tega spomni? Ja, karte so romale v predalnike. Tukaj je bila nova oprema, popolnoma nova oprema na fakulteti. Te predalniki mislim, da niso več originalni, ne, ampak karte so morali biti v mapah. Karte se vedno prenašajo v mapah in verjetno so imeli neke kartonske, lahko pa tudi, da so bile zvite, da so bile zvite. Torej tega se ne spomnim, čeprav seveda kart je moral takrat biti veliko, stare jugoslovanske karte, topografske, potem tudi avstrijske, niso bile vse kaširane, ne? So bile v popredanih in tudi razne karte iz diplomskih del, mogoče tudi, ne? Skratka, plahte, ki jih je bilo treba tako navaden način prenesti, ja. Ampak tega se ne spomnim. Mogoče zakonči še za vas, gospa, eno vprašanje. Menda ste spomnite kot gimnazika, da ste hodili mimo prostora, kjer je zdaj Filozofska fakulteta. Tako. Ta prostor je bil prej prazen, ne? Tam ni bilo nobene stavbe pred tem. Ja, bila je ta, te gorupove stavbe, potem je bila poliklinika. Jaz mislim, da je bila takrat v gradni montanistika. Ja. No, tukaj je bila zelo zravno šolske poliklinike je bila ta ogromna jama. To se dobro spomnim. Vse je bilo seveda z nekim deskami, ampak med tistimi deskami smo mim špegali noter in smo gledali to ogromno jamo. Ampak to je kar nekaj let bilo in jaz ne vem, kdaj se je potem dokončno spet znova začel graditi, ampak jaz mislim, da je mogel 4-5 let ali pa še več čista jama tam biti. In govorilo se je, da bo na drugi strani, tam, kjer spet je danes tisto veliko parkirišče, nekako nadaljevanje, mogoče, da so mislili delati kakšen tunel. Ali na ovoj strani vrta, ja, tega ja, parka. Tam, kjer je, naj bi bil NUK 2. Tako.
Tako, tam, to je bilo, tam je bila neka stavba, ob Vegovi je bila neka stara tekstilna, ti so takrat pol tudi podrli in nekako vem, da so ves čas, tako pa smo bili že na fakulteti, malo govorili, da bi bilo tam matematika pa fizika, ker takrat je bila matematika ta pedagoška, je bila na prirodoslovno-matematični fakulteti. Matematika znanstvena je bila pa posebej. Ne? Tako da so potem takrat še vedno računali, da bi matematika pedagoška ostala še vedno sama in tam je bilo projecirano, da bi na drugi strani, o tem so govorili, če je bilo to kdaj resno mišljeno, ne vem. No in v Ljubljani seveda so ugibali ljudje, zakaj to se to ne gradi, zato kaj, zakaj nikamor naprej ne gre. In so bile najrazličnejše, torej mislim, da so tam arheologi nekaj tudi kopali. Potem so bile na ideje, da gre arheologi, mislim, da je bilo nekaj, ampak ne več čas. Vem, da se je po Ljubljani razširil, da gre tam točno tam čez neka prelomnica, pa da je nevarno. To je verjetno bilo najbrž iz trta izvito, ne. Tako da najbrž se je ta gradna začela v tistih letih, ko smo mi že študirali, ne. Ker takrat se je potem že čisto resno govorili, kako bojo razdelili to stavbo, ne. In takrat se je že začelo premišljati, kam bojo šle pa ostali oddelki, ne. Ampak filozofsko fakulteto so pravzaprav zgradili na relativno neprimernem mestu, ne. Mimo stavbe je dolga desetletja, še potem, ko je bila stavba zgrajena, tekla ena glavnih komunikacij, vzhod-zahod. Tako je. Tako kako je. Pa je to vplivalo na življenje, na delo v stavbi? Ker to je vplivalo relativno slabo, čeprav seveda ne moremo zdaj materializirati tega na kakšen način, ampak počutili smo, se nismo najboljše. V začetku seveda odlično. Ker kdor ni imel seveda spominil na staro stavo, pa na recimo domačnost, ki je bila omenjena malo prej. Ampak v tista okna je ubijalo sonce celo leto, razen seveda po zimi, ko je bilo dobro došlo. Potem pozdaj je postalo pa vroče in nismo imeli nobenih zaves, mogoče smo imeli neke zavese, ampak tiste zavese take prosojne niso nič pomagale. In ni bilo najbolj prijetno biti noter. Torej ta stavba, te stavbe so manjkale žaluzije. In dobili smo jih pa po moje, jaz namreč 12 let nisem bil na fakulteti, sem bil na pedagoški. On je bilo prej. Na pedagoški od 74. jaz sem bil do 74. Torej od 61. do 74. leta. In tako v tem obdobju 13 let, ne, sem doživljal ravno to spremembo. Promet je po Aškerčevi naraščal vsako leto bolj. In ko smo bili, ko so prišli kamioni mimo, ne, oziroma vozili so kamioni, ne taki kot danes, ampak vseeno se je stavba tresla. Namreč teren ni najboljši. Je čisto možno, da takrat, ko so razmišljali, a je število na stropi pravo, ali bi ga lahko mogoče za eno povečal, ne, takrat seveda je morala biti tukaj neka ekspertiza ne najbolj stabilnih tal. To je začetek barja, pravzaprav začetek, ne, mislim, ta južni del, kjer počas prehajajo prodne nasipine v glinaste, ampak no, recimo, da je tukaj lepro še čisto redo, ampak vseeno, vmes so bile plasti, so sigurno plasti gline. To poznam kot malo bolj, jaz sem malo bolj geološki oziroma naravoslovni, ne. In vsekakor tisti promet je motil proces, torej študijski proces oziroma naše počutje je bilo slabo. In mi, zdaj težko rečem, to bi moral človek v arhiv pogledati, kdaj so se žaluzije pojavile, ne. Se tudi v stanovanjih nismo imeli, ne. Žaluzije so postale neka pridobitev, ki jo prej nismo poznali, ne. Kajti, žaluzije so ena tehnološki dosežek, ne.
prej ni bilo, prej so bile lesene, ne, samo tega stavbe ni bilo. Filozofska ni imela na južni strani nobene zaščite proti hrupu in proti soncu. In ko je to prišlo, jaz mislim, da je to moralo biti konc 60-ih let, ker vem, da pač nekaj let sem še bil noter, ko so te žaluzije bile in to je bilo izjemno olajšanje. Res smo se potem boljš počutili. Torej, to je ena tak detalj, ker po Aškerčevi je pa res ves promet iz Jugoslavije v zahodni svet po cesti. Mimo Filozofske je šel. In potem, ko je pa nastala obvoznica, to je bila pa malo poznanstvo, se je pa spet prišlo naslednje olajšanje. Tako da to ni bilo tako enostavno. Snemamo 8. junija 2021. Pred 60 leti bil ravno tak lep sončen dan, to se seveda vidi s fotografij Miloša Švabiča, ki je na današnji dan leta 1961 slikal študente pred Narodno univerzitetno knjižnico, kako nalagajo knjige na vozičke in te vozičke potem s knjigami se vozi v novo stavbo Filozofske fakultete, zgrajeno tu na križišču Aškerčeve in takrat Titove ceste. To je seveda najbrž enormna sprememba, ne? Pred tem je Filozofska fakulteta bila v stavbi same univerze, pa potem v NUK-u, predavanje še na Vegovi in tako naprej v Realki. Kaj je torej, kakšna sprememba je to bila? In kaj je seveda danes? Ne? Zdaj smo 60 let kasneje, bum, števila študentov, tako naprej. To je bila takrat seveda velika sprememba, ker je Filozofska fakulteta prvič dobila svojo stavbo, kjer je lahko recimo temu normalno izvajala študijski proces. Čeprav je seveda, kar lahko dobro slišimo zdaj v ozadju, ta promet že takrat motil študijski proces, kot vemo študenti, ne, znamenito v začetku 70-ih, se oprejo temu onesnaževanju zvoka in zahtevajo spremembe, ampak do teh sprememb ne pride in na žalost lahko vem, da je ta rešitev v začetku 60-ih, torej selitev v to stavbo na Aškerčevo 2, pravzaprav bila rešitev samo za dobrih 10 let. Že v začetku 70-ih se pokaže potreba po novih dodatnih prostorih. Mogoče številkami to lahko bolje ilustriram. V začetku 60-ih leta 61-62, ko se selijo v to novo stavbo, smo na Filozofski fakulteti imeli 1200 študentov in 190 zaposlenih. Danes, 60 let kasneje, imamo 4500 študentov in 700 zaposlenih, torej skoraj da 4-krat več študentov in 4-krat več zaposlenih. Stavba je pa tako rekoč z izjemo zgornjega nadstropja enaka, kot je bila pred 60 leti. In nekako žalostno je, no, da že od 70 let naprej iščemo neko rešitev, razširitev te stavbe. Obstajali so najrazličnejši načrti, ampak zaenkrat se nič ni uresničilo. Zadnja sprememba se je pravzaprav zgodila leta 2018, ko smo Filozofsko fakulteto sicer povečali za 2000 kvadratnih metrov prostora, ampak ne, na žalost, na Aškerčevi, ampak daleč v Domžalah. Tja smo zdaj preselili 230 tisoč enot knjižničnega gradiva. To je nekaj več kot 25% vsega gradiva, ki ga imamo na Filozofski fakulteti. To je en tak majhen obliž, no, na to rano oziroma bolečino prostorske stiske. V nekaterih knjižnicah na fakulteti je zdaj malce več prostora in malce lažje se diha, tudi v vaši, na oddelku za zgodovino. Vodstvo Filozofske fakultete v zadnjih več kot 20 letih vprašanje prostorske stiske postavljajo kot eno od ključnih vprašanj, ključnih problemov, ki ga je potrebno rešiti. V teh letih so nastale najrazličnejše rešitve, na žalost se nobena ni uresničila. In tisto, kar je najbolj realno leta 2021, čeprav so bile tudi že v preteklosti rešitve, ki so se zdele realne, tako da upam, da nekdo, ki bo gledal tale posnetek čez kakšnih 10 let, da ne bo vse skupaj izpadlo neresno, ampak najbolj realna rešitev je, da dobimo tisto stavbo tam zadaj, to je stavba Fakultete za strojništvo, ki se zdaj seli na Brdo, oni so že izvedli arhitekturni razpis in tako naprej, tako da mislim, da se bodo v nekaj naslednjih letih selili.
In če dobimo tisto stavbo, potem bo prostor filozofske fakultete oziroma ta problem rešen. Je pa res, da smo bili že zelo blizu in da bi tale stavbo, ki je zdaj čudovita, prenovljena stavba nekdanje fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo, pravzaprav morala pripadati filozofski fakulteti, nekaj časa smo jo že imeli v lasti, no potem pa je v zadnjem trenutku fakulteta pripadla AGRFT-ju, ki se je ravno tako seveda soočal s prostorsko stisko, jim privoščimo to lepo stavbo, upam, da nam bodo kdaj odprli vrata in kakšno predavalnico ali pa lepo dvorano, ki jo imajo notri, dali tudi na uporabo, ampak kot rečeno, jaz zdaj trenutno vse upe postavljam v tole stavbo Fakultete za strojništvo in če bomo to stavbo dobili, če bo ta stavba recimo nova osrednja humanistična knjižnica, tukaj pa bodo potekala predavanja, potem bo mislim, da saj za nekaj naslednjih recimo 2-3 desetletja prostorska stiska filozofske fakultete rešena.